V letu 2021 ste delali dobro.
in bili osredotočeni na vaše športne cilje. Ker ste danes z nami, pomeni, da so vas mnogi opazili, kar hkrati potrjuje, da vaše delo vsekakor ni bilo za manj. Svojo odločnostjo in pripadnostjo ste odločno stopali na svoji poti ter dosegli rezultate, ki nekaj pomenijo. In to smo zaznali tudi mi v Zavodu za šport in rekreacijo Domžale. Današnji dan naj bo le opomin v vašem športnem življenju, da delate prav. Da odrekanje ni za manj in predvsem to, da se zavedate, da ste na poti, ki vodi k najvišjim ciljem. Želim vam, da boste še naprej uporni, odločni in borbeni, ter da se bomo še kdaj srečali na tovrstni prireditvi, ki nam vsem za dotično leto pokaže, kdo je v mestu športa najboljši, najbolj vztrajen in najbolj odločen. Želimo vas podpreti, vas spodbujati in vam dati vsaj nekaj medijske in to je zaslužene slave, ki vas bo še naprej spodbujala pri vašem delu in vaših ciljih. Hvala vam, ker vztrajate in ste nam v velik ponos vsem, ki podpiramo šport v občini Domžale. Še enkrat iskrene čestitke in upam, da vas nobena ovira na vaši poti ne bo odvrnila od vaših ciljev. A zdaj pa širamo. Približno 90 imen. Najprej mi se kar pripravijo tisti, ki bodo dobili v našem prazniku športa v Domžalah medaljo. Podeljevalca medalj sta Peter Seljek, predsednik strokovnega sveta Zavoda za šport in rekreacijo in Gregor Mohar, član strokovnega sveta Zavoda za šport in rekreacijo Domžale. Torej, gospod Seljek in gospod Mohar v našo društvo, prosim. Zdaj pa po športnih klubih bomo kar hitreje, ko bomo s časom potem še povedali posamezne uvrstitve, zato da bo samo prireditev hitreje tekla. Najprej je vrsti za podelitev medalj atletski klub Domžale, ki ga tokrat v tem večeru prireditve zastopajo Nik Meden, Štrubal, Nika Šter, Tija Ivačič, Zoja Per in Žana Planinše. Nik Meden je bil tretji ekipna prvenstva Slovenije v suvanju kroge za starejše mladince. Ej, prosim, kdo se da pride v vrh. Torej, Nika, Tija, Zoja in Žana. Nika Šter je bila tretja prvenstva Slovenije v dvorani za mlajše mladinke, tik na 200 metrov. Tija Ivašič je bila prvakinja med mlajšimi mladinkami, med Kladiva. Zoja Per je prav tako osvojila prvo mesto Slovenije v gorskih tekih, v konkurenci deklic in Žana Planinšek, prvo mesto na ekipnem prvenstvu Slovenije za mlajše mladinke v metu kopja. Poslušani, atletskega kluba Domžale. In zdaj kličem člane kluba borilnih veščin Domžale. David Ljutošek, Kijav Kocipar, Kristijan Gregorc in Patrik Mark Kržan. David Ljutošek je svoje prvo mesto na državnem prvenstvu v kickboxu. Kijav Kocipar je bil tretji na državnem prvenstvu v tako imenovani A-point fighting, mlajši kadeti, Kristijan Gregorc, prav tako tretje mesto na državnem prvenstvu, Light Contact, torej Ki Kontakt, starejši kadeti in Patrik Mark Kržan, pa je bil prvi na državnem prvenstvu, torej v točkovni vodi, point fighting, mlajši kadeti, kategoriji do 47 kg. To so člani kluba, borilni veščin Domžale. Sploh pa ne, ko bo dokočno leto, ali pa dve starejši. Jete komarje. Vadim na prireditveni prostor, torej novi medalisti,
Ekipa kadetov, torej do 17 let, košarkarskega kluba Domžale, torej Celios Sams, in sicer za drugo mesto na državnem prvenstvu do 17 let. Ja, hvala za priznanje. Ne pokazite, da je za 2021, ne bo kdo pomešal z letošnjimi rezultati. Ja, počakaj še kolega z nogometnega kluba Domžale, ekipa kadetov U17 za prvo mesto v slovenski kadetski ligi, tam je Luka Dobalović. Zdaj pa zlate medalje. Najprej
Dve atletinji, Alenka Pirnat in Maja Per. Alenka, tretjino prvenstvo Slovenije za starejše mladinke, tretje mesto, Klasiva, en vik, in Maja Per, prvenstvo Slovenije v dvorani za starejše mladinke, drugo mesto na 800 metrov. Potem je spomnim se lanskega leta, ki smo prav po vodstvu videli uspehe v konjeniškem športu in sicer sta članica konjeniškega kluba Velenje, pa naša Ura Kos, ki jo vabim v našo družbo. Prvo mesto na državnem prvenstvu za mladinke v dresurnem jakarju. Bravo, Ura. In potem ponovno višji rang tekmovanje, imamo starejši fante košarkarski klub Domžale oziroma Kirijev Sas. Košarka mladinci v 19 lansko leto, tretje mesto na državnem prvenstvu kategorije do 19 let. Ači dobrodeš prihaja na klubo, torej Kirijev Sas, 19. Lani, tretje mesto. Tudi tega rezultata ne pomešajte z etičnimi rezultati, ampak ko nismo govorili drugo leto. Rokostrelski klub Kamnik, znam je Luka Arneš. Torej pripravite vsrti, bilo dobitnik iz zlatih medalj, ki nam zavese. Luka Arneš, drugo mesto na današnjem državnem prvenstvu v Antivasi. In dve alinejci za plesni klub Miki sedita. Obvezno fotografiranje, za arhiv, za analiz, za tišnejšo objavljanje v različnih medijih. Torej plesni klub Miki, na prevadi Mašo Skočaj in Živa Farkaša. Najava prvo mesto v državnem prvenstvu Inter Show Pali. Informacija, ki se je rekla oziroma se imenuje Push the Button. Prvo mesto državno prvenstvo Street Dance Show formacije v Dinci, mesto klub Miki. Naša je tudi to počekala. Mi slavni ti posveda tudi prikaja za to priznanje za... A to je vse, tako je kreatorski naslov. Jaz sem Miki. Ja, sam ne veš, da je to. Jaz sem to Miki. Sega, se bomo našem živjo so vzela obih priznanji. Eno bi moglo biti tukaj, ampak bo že razdelili v svojni vrsi na tribuni nogometnega stadiona v Domžalah, kjer se že koliko let je seveda prva nogometna liga. Torej pa prej se nekaj vmeti še enkrat. Push the button! Državne pravakinje, bravo. Najpočasi pripravijo ki pride v gore sredstvo društvo Domžale, šakorsko društvo Domžale, energija, sovnice in težko atletski klub in bomo kar skupaj povabili, da še zadnji v tej kategoriji klubu velikišči Domžale. Vabi v našo društvo, član sredstvega društva Domžale, Matijo Kecija, za prvo mesto Domžale, ali ga ni, ok. Za prvo mesto državne prvenstvo srednjski šolo 25 metrov, hvala za obvestilo in smo že prišli šakovskem društvu Domžale.
Jure, Plaskan, prvo mesto, državno prvenstvo posvečeno na črku, za člane. Lepo znanje. In potem še ekipa članic, ki jo sestavljajo Špela Lekek, Petra Grošelj in Kaja Faganelli. Drugo mesto v ligi, treče in tretje mesto na državnem prvenstvu v uspešnem streljenju v Kamnici in tretje mesto na državnem prvenstvu hitropoteznega streljenja. Torej, Špela, Petra in Kaja, bravo! Potemo našo društvo, zato kategorijo zlatih medalj, dva, tri, član športnega društva Energija, za medalj Ivaknika. Dalje štiri, tretje mesto, zlatih medaljstvu, kategorija Merkuro. Ti naj pozdravijo članice športnega društva Sovice. Za drugo mesto v državnem prvenstvu čitam skupine, članska skupina Sovice. Vidim, da so samočni fante že pripravljeni. In tudi mislim, da nas gore očitno se nas bo smiril v črne vlake, ker je jasno biti nivo. Na vse, da je nekako tako v Žare. Grego Schneider, Jerko Rešek, Mitra Pavlič, Rok Rešek, Vlad Štegarka, Janis Sokar, Timošič in Urban Repašček. Takže, te državni formate kategorije na 89 kg, Grego na to kategorije na 109 kg, Jerko Rešek je bil pod prvam kategorijo 81 kg, Petra Pavlič je na prvakinja do 64 kg, Rok Porešek je bil na vinski državni prvak do 73, daš Petrka pod prvak do 102 kg, Janez Konjar pod prvak do 109 kg, Timošič in Urban Repašek pa sta vsak v svoji kategoriji osvojila oziroma dovolj odnesla bronasto medaljo državnega prvenstva. Eno še en toliko aplavz, težko atletski klub Domžale. In v našo grupo vabim še mladinke kategorija klub Olimpije in Domžale, Gaja Hribar. Žara prvakinja, kot rečeno med ljudinkami, v klasi 8-point fighting. Od škovne borbe in ljudinkah, kljub borilnih večin Domžale, Gaja Hribar. No, zdaj pa seveda Peter je rekel, to je to. Pa morda za enkrat ne, kako je to. Najprej pa tudi da je Janjo, da se malo spustimo, da malo pozavljamo na to govorenje in proskanje. Nastop Sovic, en aplavz za Sovice. Let's go!
pravo sodice. Naslednja kategorija, to je hibri, prvo dobro gre. Nekoliko vršut bo v naši družbi predsednik sveta dal, da bo ti rekreacijo vzdale. Hvala za tvojo prisotnost. Pokali! Najprej dva atletski klub Domžale. Aljaš, kuhar in kuh kosirni. Aljaš za programsko prvenstvo za mlajše mladince je bil tretji po metu diska. Kuhu pa je uspelo osvojiti drugo mesto dvoboj reprezentantskih video v Sloveniji in Hrvaške na tu Gladiva. Aljaš in Kuh, perspektivna fanta atletskega kluba Domžale, je pa medalca. Abim pa že člani članice smučarskega kluba Ikan. Potem je pripravijo najbolj Domžale, pa še enkrat atletski klub Domžale. Marko Rišak, smučarski klub Ikan. Maša Ručigaj, smučarski klub Ikan. Tadej Rečnik, smučarski klub Ikan. In Pavel Kovel, smučarski klub Ikan. Marko Miša, četvrto mesto, kategorija mlajših mladincev, alpski pokal v Pirotonu, konkurenca posamično. Maša Ručigaj, peto mesto, mlajše mladinke, alpski pokal v Pirotonu, posamično. Tadej Rečnik, za prvo mesto med mlajšimi mladinci, alpski pokal v Pirotonu, zasledovano. In Pavel Trujer, 12. mesto, mladinske svetovne prvenstvo v Pirotonu. Smučarski klub Ikan. A in vabim tudi ekipo mladink. U 15 pravijo, ok, ne bo temo tako. Klub Tiger z Domžale. Ane Ribar, Eden Zvošek, Izar Zivko, Nika Več, Bila Božič, Kira Dobrešek, Govorimo o evropskem mladinskem prvenstvu vzlet futbolu v reprezentanco Slovenijo. Prvo mesto. Nekaj bo dovedeli, koliko so fotografi zahtevni, lepše fotografije na koncu. In še enega. Bomo rečeli na tem prostoru, zdaj zvukmi pokala. In sicer član Domžalskega kluba Domžale, Jan Ivršič. Monika, članica atletskega kluba Bolero.
čaka. Danas Monika, prvo mislim da se pravi Lijepo, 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 še dva člana smučarskega kluba IHA, čata v našo družbo. Matiz Resnik in Dobro Plavko. Matiz, eto mesto na zadovoljno finalisto za dlajše člane v Etnendije, nove mesto. In Dobro Plavko, četvrto mesto, štefeta, so da vam prvenstvo v Vietnamu za novice, Obrtija. Ekipo,
Presijali lasko letni uspeh. Podbudim ženskom Viktor Merjev iz Domžal. Gre se klub Niki, znak sa Anja Duljičina, brač, brač. Zdaj, zato, da so tudi glavni predstavci na njuno račun in na njuno delo, ker bi njunega dela v služi vse mogoče nazive, naslove, jih niti ne bomo naštevali, ampak danes smo že videli nekako bolj našo slučaj, Žiga Farkaša, pa tudi ljudsko skripčo formacijo. Uš, Dabato, Mesni klub, Miki. Potem vabi še enkrat člani umetnega kluba Domžale, v imenu članske ekipe, Luka Čopanović bo to prevzel, za četrto mesto v prvi slovenski nogometni ligi in seveda sodelovanje v kvalifikacijah za konferenčno ligo. Od nogometa pa ponovno močnim fantom. Ešto od njih se bil Domžale, Valentin Orešek. Prvo mesto, da pokaz Slovenije 22 in 3. mesto na mednarodnem tekmovanju v srpski Subotici, sada. Rešto od njih si klub Domžale, sijajno delo, številni vrhunski rezultati. Naj samo v Sloveniji in nekno danes tudi zunanjega Slovenije. Rešto od njih si klub Domžale, bravo, čestitke. In zdaj resna skupina, formacija, begunci, mesti klub Niki. Kaj pomeni, da so bili samo kratek čas begunci, dok so bili sedaj na svetovnem prvenstvu, potem so se vsi vrnili v Slovenijo. In bodo tu tudi ostali. Bravo, begunci! Znanje je tudi ježnik za posebno priznanje. Vrhunski skakalec Jernej Damjan. Član skupskega skakalnega kluba Izdan. Tu znanje, tudi za samo njeno zelo verjetno tekmovanje, izjemne rezultate skupskih skokih in seveda tudi poletnih Jernej Damjan. Peto mesto Evropsko prvenstvo.
17 let. Je. Se tako je, zdaj je. Ja, gre. Naša Zagatniča, Lena Bauerja, člana Sutusija kluba IHA. Prezentelja, zdaj četvrto mesto ekipe Žepeta, ki to ne prezentuje. Controversial bachelor in history. The Bachelor starts right now. Zdaj, bil sem na stopu, so vam dekleta, veste, kako pa mi, ki zelo hitro
pod krilje, kdo je sanski moški. V naši družbi že Elvira Zučeni, predsednica Športne zveze Domžale, za naslednjo vzhodo današnje prireditve Športnik leta Občine Domžale 2021. Posebno priznanje. In najprej bomo, ali se vrste ne zamirali, vseeno, najprej v našo družbo. Vabim člana kluba borilnih veščin Domžale, Marjana Borharja. 21 leto delovanja z mladimi in starejšimi, ambasador tega športa vsekakor, najprej je upravil voditeljsko licenco, potem trenersko CB, zdaj je upravil najvišji drugostopno trenerje v boksu, je nosilec mojstrovskega črnega poslu borilnih veščin, veščin četrti dan, največ v kickboxing zvezi Slovenije. Marjan Borhar! Dobita priznanje, to sta Dejan Merič Krc in Mojmir Zeljevič. Dejan, 15 let je v drugi kočin, tega je zelo boksu, je prišli od prvaku v kontaktu in tudi državni prvaku boksu, deluje tudi kot predsednik discipline, disciplinske komisije v klubu, s katerim je boksu pravnih prvokrat športnikov. Mojmir Zeljevič, tudi 15 let je v klubu kot pomočnik trenerja, nekdajni prvak v boksu, dolgoletni nadzorni član kluba borilnih veščin Domžale, tudi skrbi, da ima klub urejene pogoje za trening in opremo na športne rekvizite. Torej, če ste še enkrat, Marjan, Dejan in Mojmir, klub borilnih veščin Domžale. Zdaj pa v našem klubu vadi Boštjana Maralana, plesni klub Miki. Boštjan je v plesni klubu Miki aktivan od leta 2010. Srkona Botkovanta, da sem pa z navodom izkušen v plesni dvorani, se odlikoval plesni na Bode Boga in z velikim srcem na otroke prenaša ljubezen do plesa. Na ta način odlični za ples prehranjajo tudi v tekmovalne skupine. Boštjan Maralan. Vsega na polici klubu Miki. Vabimo našo družbo Jasmino Vesel. Jasmina je članica polici klubu Miki do svojega 8. leta. To nam še napove, ker ne vemo, kako je tehnika. In nas tudi ne zanima. Pri 8 letu, to je takrat so predstavljala sem osvajala plesno znanje standardniki na tisto večji princip. Tukaj sta, torej svojim profesorom za članske kategorije osvojila novo medaljo, z leta 2010 pa je Jasmina okolja trenerske čele in znanje prenaša na plesalce pripravnice. Bravo, Jasmina. Najprej vrtiče. Bojan Osolin, član šahovskega društva Domžale. Jugoslovanski prvi ligi v Radovnici 99 na kvalifikacijo z državno članstvo prvenstvo zmagal in postal mostarski kandidat v vlogi predsednika društva vodi zavzeto in predvarno. To se je v Domžalah vzpostavila srednja šahovska šola, kjer je prinesla tudi zlato generacijo mladincev v šahovskem društvu Domžale na čelu z Lukom Leničem, kasneje so tudi sam še svetil mobil z mladimi Bojan Obsolin. Če sem gledal, jo je prezirom to nagrado in v tej kategoriji posebnih znanj nadaljujemo. Znan je Jure Pričič, košarkarski klub Domžale in Vrsan. Jure je nekaj posebnih nagrado v istem pogonu. V telju so, potem pa je tudi sam igralec v slovenski kategoriji leta 2015, se je uspešno zaključil študij na fakulteti za
sistem postaviti doma športnega treniranja, ter na kaj način svoje strokovnosti ogromno doprinesel izjemno uspešnemu delu mladinskega pogona v klubu. Jure Pričič, čakati v našo družbo valim Andreja Trojerja. Rezultatov. Bio je možda super
Bachelor in Studies in Olimpijskih igrah sodeloval kar šest italijanskih biatloncev. Boštjan Pečan, Dejan Gregorin, Kenan Bauer, Petra Dokar, Mitja Trinovec in Robo Franko. In je svoje prve olimpijske izkušnje seveda živel v realno končanju zimskih olimpijskih igrah v Pekingu, torej se je bilo. Tudi v zadnjih zimskih mesecih, to je bilo na sezone, ki je Ivan kot pomoči glavnega trenerja, prihajal zelo aktivan, svoje nepredstavljive izkušnje podajanja generacije tekača na smučeh ter biatloncem, ki dosegajo zavezene druge rezultate. Tukaj ne meja Slovenije. Ivan Kupin, čestitke! Znan je tudi naslednji dobitnik priznanja obarvanega zlatom Rajko Bevk, težko atletski klub Domžale. Rajko je večkrat državni prvak od nekdanje kategorije rošilnosti, državnega hotelja, večkrat veteranski prvak od veteranski državni rekorderji, najstarejši aktivan tekmovalec olimpijskega zvitanja v Sloveniji. Opravil mnogo prostovoljnega dela, tako fizičnega kot tudi administrativnega, se več kot 20 let klubov opravil funkcijo tajnika. En aplav za Rajko Bevka. In z nami je tudi Marjan Oblic, tenisni klub Domžale. Domžale. Vse je bila za Marjana Oblica. Vse je bila za Marjana Oblica. Gracija. Hvala. To je bil na zadnji delček te kategorije zlato romano spisan. Pred vojevanjem ponovi čini pet sporočilni in nasklada You Race Me Up. Ravnikar.
Najprej v našo družbo vabim gospoda Antona Grilja. V povezavi s kotarjevskim športom, in tako smo vsi vrema so tudi zapisali, gospod Anton Grilj je od svoje katolski zavezan športu, a svoj pot je ustvarila program košarki na to sporednem šepantiku, vrlo velike razrednosti, vztrajnosti in izvedni na vseh športnih planih, ki s srednjim delom posebno po vrhunskih rezultatih, tako na košarkarskih tleh, kjer je bil drugi član Latinske slovenske reprezentance, kot tudi v avtomoto športu. Izkazalo se, da je odlično nadaljevanje Boka, da so v tem štirih kolesih dirkalnih tukaj štirih za svoj naslov državnega prvaka. Poslušajmo mu, JLA, ostali drugi, se posvetil vzgajanje državnosti košarke, da se je tukaj potrudila kot daljka neki, zdaj smo pri tej istemi stvari. V zvezi kot daljkarski šport v Sloveniji že vrste let upravlja funkcijo sekretarja, od leta 92 tudi funkcijo predsednika kot daljkarskega kluba in leta Domžale. Športi kot učni trs, tako kot Sloveniji, kot ostali člani klubu, združuje in pripira mladi kot daljkarje, ki se je skazujeli samo na tekmovanju državnega, tudi na različnih tekmah evropskega in svetovnega nivoja. Anton Grilj. Za gospoda Grilja še ne pomeni, če je dobil nagrado za življenjsko delo, verjetite, on še naprej zelo, zelo aktiven v svojem podarkarskem, recimo, športnem svetu. Ali pa ste pogrešali, da smo rekli, da so, oziroma, da so bili glavni najboljši košarkarji v Sloveniji, pa Janja Garfred in Tadej Pogačar in Evropski tudi za naš nivo, za državski nivo, za malo prijazno mesece, tudi to približno 15.000 prebivalci, z občina še toliko več. Namreč čas je, da se razločijo tudi gospoda Marjana Ravnikarja, razglasimo, kdo so bili najboljši v letu 2021. Najprej ekipe, tako imenovano moštvo leta, je postala mladinska ekipa nogometnega kluba Domžale u 19. Dragi Ljubov, kot je bil trener, zakaj Mladinska selekcija, enkrat Domžale, ko so fanti letnika 2, 3 in mlajši, je v lanski, kot tudi letošnji sezoni državnega prvenstva, seveda končno prvo mesto, verjame nastopila v najbolj elitnem klubskem tekmovanju UEFA Youth League, mladinski ligi prvakov, ki bo po zaslugi novega uspeha sodelovala tudi v drugi polovici letošnjega leta, pa potem bomo govorili in čestitali prihodnje leto. Moštvo leta, mladinci, u 19, nogometnega kluba, Domžale. Še dve kategoriji imamo, dve najbolj prestižni. Na prirediti športnik leta občine Domžale 22. Ali ga sporedi? Najboljša športnica Domžal za leto 21 je tenisa igralka Pia Lovrić. Pia Lovrić je v letu 21 nastopila tudi na mednarodnih turnirjih, ITF pro turnirjih in seveda napredovala na svetovni članski oziroma lestvici WTA in dosegla se tudi odlične rezultate. Odigrala je 34 turnirjev lani, še nevarodnih turnirjev, posamično in dvojice, posamični konkurenci je zmagal na enem turnirju, vakrat pa je sovila zmagal tudi konkurenci dvojic, na tem turnirjih je bila v finalu, poleg tega je bila večkrat tudi polfinalistka teh nevarodnih turnirjih in svetovni članski lestvici je bila v koncu leta 2020 na 638. mestu, med posameznicami in na 468. mestu, v dvojcah in je seveda tudi članica
slovenske članske ekipe pokala Bili. Gin. Glavna Belgija. Hrvatska Rezeno. Medzavim, da je to večer članske slovenske reprezentance. In zdaj je čas, da pogledamo in ovekovečimo, razglasimo najboljšega športnika za leto 2021 občine Domžale. To je Žiga Ravnika. Roko trebujemo vse, Ravnika, zdravljam. Za dvoranski pokal. Na mednarodnem parketu pa se bo to največ uspeh. Ja, tukaj ni parketa, ampak je narava. Namreč Žiga Ravnikar je nastopil na zimskih, oziroma pardon, letnih olimpijskih igrah, kar je v rokostrelstvu sila težko doseči, ampak verjamem za vsak šport. Je težko priti na seznam tistih, ki potujejo na letne ali tudi zimske olimpijske igre. Namreč na igrah v Tokiju, tada je Tokio še vedno drži Tokio 2020, če prej v 2021, je Žiga Ravnikar osvojil, če bomo dosegel 33. mesto in s tem tudi svojo kategorizacijo mednarodnega razreda. Ne vem, če se zaključne popravite, ampak se mi zdi, da je vse, kar se Tokija, edini nažalčin, ki je nastopil na letnih olimpijskih igrah v Tokiju 2021. Naš športnik Žiga Ravnikar, naš športnica Pia Rodič in naj ekipa, na vince ekipa, tudi letna je spodobnega druga Domžal. Želijo ravnovesje in ravnotežje. In kot sem že enkrat vas rekel, bom še ponovil, bolj kot so tečni in zoprni, lepša bo fotografija. Evo še ena pravo za tri najboljše. Evo nekaj tudi pogajal v letnaj. Ti je rodi, naš športnik se vajem in vesel. In Žiga Ravnikar, naš športnik vajem in vesel. Počine. Zdaj, Jene Griber, hvala lepa, Elvire, hvala lepa, gospod Tomov, hvala lepa, spoštovani fotografi, mislim, da je to vse, razum, če želite še naš kvitet ujeti v fotografski spomin in arhiv. Na koncu bi je rekel samo tole, hvala, ker ste bili v naši najboljši možalski športni družbi in seveda uživajte v poletju več, kot je to mogoče. Hvala lepa in v koncu še kvitet probil večer, zabavnik. Adios!